Občina Sevnica in cepilni center zdravstvenega doma je v petek dobil poziv, da lahko izvedemo cepljenje za nenaročene pacijente in sicer za cepivo AstraZeneca. Mi smo naročili in dobili 2000 doz in zato odprli tudi dva termina, torej današnji termin in pa petkov termin. Verjamemo, da je bilo oglaševano strani medijev in verjetno tudi ministrstva, da se to dogaja danes v Sevnici. Peščica ljudi je bila že eno uro pred 14. pred športnim domom, zato smo tudi do sedaj izvedli ta cepljenja. Prihajali so iz Slovenskih Konjic, iz Prekmurja, Vrhnika, tako da dokler še ni velike gužve, imamo pregled, odkot kdo prihaja. Ja, napovedi so bile v Krškem in v Celju, zato verjamem, da bomo cepivo porabili. Mi sicer cepimo na lokaciji zdravstvenega doma Sevnica vse naročene pacijente. Nenaročene smo se pa odločili, da cepimo tukaj v športnem domu. S tem domom imamo odlične izkušnje, kajti v teh prostorih tudi izvajamo preventivno brisanje nazofaringsa šolnikov in ostalih občanov v ponedeljkih. In je prostorno in sončno in dost veliko za parkirišče. Zaradi 2000 doz smo tudi pripravili močne ekipe, predvsem vemo, da je največji zamašek pri vpisu, torej pri administraciji, pri epidemiološki kontroli, pred cepljenjem, vpisu v računalniški sistem, mogoče v informacijo, vsak pacijent pri nas dobi tudi certifikat. Vsako osebo torej epidemiološko preverimo, potem pa se identificira z kartico zdravstvenega zavarovanja in pa z osebnim dokumentom, pasaportom ali osebno izkaznico. Pregledamo cepilni status, če je že prvič mogoče bil v kakem drugem centru cepljen, v sistem, ga opozorimo na vse možne stranske učinke, zato dobi tudi literature, brošure in pa, kot sem rekla, na licu mesta izdajamo certifikat. Mogoče tudi zato, da razbremenimo izbrane osebne zdravnike, kajti vemo, da telefoni pregorevajo in ljudje potrebujejo te certifikate za prehode in tako da smo se odločili, da to takoj izvedemo.